Vanči in Vid, pozdravljena. Vid, da začnem pri tebi. V kakšnih odnosih sta ti in festival? In sta si že na ti, se še spoznavata? Ja, jaz mislim, da so že kar na ti. Sicer ima bolj tako tako, kako bi rekel, pavšalni odnos. Enkrat na let se vidva, se objameva, zaliževa konkretno, se dava dol enkrat in potem greva in se nikoli več ne slišva. Tako da, ampak drugače pa super, že 4 leta zdaj tako hodva. Vanči, ti si z Lentom že stara znanka, če se ne motim, ne? Sem si stara znanka, sam še vedno sem tako mal ne vem, ali sem mu ful všeč ali ne, mal imam še to, sem zadržana, tako da mu še ne dam vseh čarov, tako da danes bom res probala na polno. Hvala, ne boš. Pred kratkim ne boš. Pa sem jaz rekla, v redu, pa ne bom nikoli, ok, lahko. Je bolelo? Ne, tako da pa sem se vprašala, če sem jo že prej, ampak v redu. Ker bi človek mislil, da ima Lent Velzga, pa nima to. V bistvu ful velik festival, tako ful se oglašuje, koliko je to, pa ko pride do tebe čisto normalen tak festival, ki ima vse rad, vsemu se da, tako v bistvu je taka, se ne bi, a veš, tako fajn je, ful je fajn. Pa je res, da prvega ne pozabiš nikoli? Ne, prvega ne pozabiš nikoli, še vedno se spomnim pač svojega prvega nastopa. Imela sem tudi več kil, to lahko povem, danes imam iste hlače in so mi bolj prav, ko sem bila takrat. Zdaj ima 20 gramov manj. O ja, to je ta fitness. Vid Varič, povej, kaj je v fitnessu. Ja, hodno fitness. Zdaj vidva ste danes tukaj, ker sta stand-up komika, torej od vaju se že na prvo žogo nekako pričakuje, da v vsakem trenutku dneva znata nekaj smešnega povedati, pa je to morda moteče. Moteče za koga? Za naju ali za unega? Mislim, zna biti bolj moteče za ljudi okrog naju. Ampak, ja, mislim, tako je, da v bistvu, če zagotovo so dnevi, ki si razpoložen, pa se ti zafrkava, pa tako naprej, in so seveda pol dnevi, ki puste me pri mir, ne da se mi biti smešen. Ampak večinoma so te dnevi, da smo razpoloženi. Ja, smo ful razpoloženi, pri meni bolj trpi moja užja družina, tako, kosila niso več tako, kot so bila včasih, tako da včasih mami reče, dosta imam vseh, v redu, mir. Ampak zato pa so užje družine, ne? Sej to, zato da razumejo v bistvu, da preko tega trpljenja spoznavajo veličino človeka, ki so ga pač rodili, a ne Vid Varič. Ja, vrednost. Njegova mami je rodila legendo. Se pričujem. Kaj pa naredite v primeru, Kaj pa naredite v primeru, da vaju čaka nastop, pa sta približno tako razpoložena, da bi nekomu nekaj zabodla? Aha, ja, veš kaj, jaz sem že imel take izkušnje in sicer zgodil se mi, da sem cel dan bil slabo razpoložen in sem potem ob 9 zvečer sem prišel na nastop in sem bil prav tako kad čutiš, ne da se mi biti smešen, ne da se mi, in sem prišel gor na oder, sem povedal te prve 3 joke in se je folk ful režil, so me ful sprejeli in sem kar nekako zaplavil na temu feedbacku publike in sem se pol stand up super počutil. Tudi pri meni se je že kdaj zgodilo to, da imaš res tak težek dan, ko se ti zdi, da ti gre vse narobe, da res nisi za nič, da cel dan si narobe stopil z napačno nogo, ujutro vse grdo, vse grozen, prideš na oder s to energijo, ki si res jezen na svet in ugotoviš, da je ful ljudi, ki je tudi jeznih na svet. In te pa s tem nagradijo in si rečeš, ok, nisem sam, ful je fajn in pač ti nekako popestri dan in si rečeš, jutri je nov dan in bo ful lepo. Kaj pa tako v realnem življenju? Za vami je tudi, mislim, da nekaj dni nazaj ena zelo uspešna manifestacija stand-upa v Ljubljani, v Križankah. Za vse tiste, ki niso bili tam, kakšni so bili občutki? Občutki so bili nori. Hit stand-up je res izpolnil svoje pričakovanja. V Križankah je bilo, ni bilo sicer čisto polno, zato ker je v tisti dan ogromen enih dogodkov, ampak, če pogledamo, 24.6., ko smo imeli ta stand-up, je bil Billy Idol z Stevenom Stevensom, mislim, kljub temu, da je že full star, je po mojem bil na dost koki pa to, da je lahko normalno nastopil. Potem Paul Van Dyke, gospodarsko razstavišče, kdo je še, državna proslava z Zrnecem, razumeš, in mi smo še vedno napolnili Križanke, ne popolnoma, ampak smo jih napolnili in je bilo noro. To je bil res stand-up, ki si ga bom zapomnil za zelo dolgo časa.